Ura, jaz sem Špica in imam sedež v industrijski coni Črnuče. Že 25 let na inovativen način skrbim, da procesi v slovenskih in tujih podjetjih potekajo avtomatizirano. To je moj programer Žan, ki je danes prišel v službo nekoliko kasneje, saj mu omogočam fleksibilen delovnik ali pa kar dela od doma. Zavedam se, da so moji zaposleni moj največji zaklad, zato skrbim, da imajo zdravo delovno okolje in da se na delovnem mestu počutijo sproščeno. S svojim znanjem in inovativnostjo so za moj uspeh ključnega pomena, zato sem razvila proces za osebni in karierni razvoj. Ja, to je Špica. Špica, to je v bistvu firma, ki omogoča slovenskim podjetjem, da se pravzaprav prebijajo v svet. Kako? Dodamo jih v logistično verigo, dodamo jim agilnost, ugradimo jim učinkovitost v njihove ključne procese. To je naše poslanstvo. Zdaj, ko se poznava, pa ti lahko povem, da iščem kul študente tehničnih fakultet, ki si želijo pridobiti bogate delovne izkušnje. Če imaš rad izzive, timsko delo in bi skupaj z Žanom rad postal špičak, se prijavi. Mi smo Špica!